ste že slišali za zgodbe, ki jih preberete v nekaj sekundah, a vas kljub temu stresajo do kosti, nasmejejo do solz ali vas za trenutek ustavijo pred najglobjimi vprašanji obstoja? Dobrodošli v svetu mikrofikcije, kjer vsaka beseda odpira vrata v novo vesolje, kjer nas vsaka vejica preusmeri na drugo pot in kjer je prav tisto, kar ni zapisano, najbolj pomenljivo. Mikrofikcija, prav tako poznana kot žepna zgodba, minutna zgodba ali bliskovita proza, ni zgolj kratka zgodba. Je svet v drobcu, dogodek v eni misli, preobrat v eni povedi. Njena kratkost ni poenostavitev, temveč zgoščenost. V nekaj besedah mora zajeti, kar bi najdaljša pripoved raztegnila čez več strani. Napetost, zaplet, razplet in podobno. Prav v tem se mikrofikcija razlikuje od aforizma in impresije, vsebovati mora nek dogajalni premik. V ospredju ni količina informacij, temveč njihova učinkovitost. Pisatelj ali pisateljica izbere nekaj ključnih elementov, na primer predmet, podobo, prizor ali paradoks, in s premišljenim razmerjem med izrečenim ter zamolčanim vzpostavi miniaturno pripovedno strukturo. Zgoščenost pa ni le formalna, ampak je tudi kognitivna. Pisanje in branje mikrofikcije aktivira miselne vzorce, ki dopolnjujejo praznine in širijo obseg možnih pripovednih scenarijev. Eden ključnih modelov za pojasnjevanje takšnega pripovednega delovanja je teorija ledene gore, ki jo je oblikoval ameriški pisatelj Ernest Hemingway. Po njegovi teoriji je dobra zgodba podobna ledeni gori, viden je le vrh, večina njene mase pa ostaja skrita pod gladino. Prav tako pisatelj pove manj, da bi bralec več začutil. Po literarni legendi je eno najbolj znanih mikrozgodb napisal prav Hemingway. Med večerjo s prijatelji naj bi sklenil stavo, da lahko napiše popolno zgodbo v zgolj 6 besedah. Tako je na prtiček napisal: naprodaj otroški čevlji nikoli nošeni. Zakaj torej čevlji niso bili nikoli nošeni? Morda gre za napačno velikost, napačno barvo, morda otrok ni imel priložnosti, da bi jih obul zaradi bolezni, morda selitve. Morda se sploh ni rodil ali je umrl. In zakaj so zdaj naprodaj? Zaradi revščine, zaradi želje, da bi pozabili na tragedijo. In kdo jih prodaja? Starši, sorodniki ali nekdo tretji, ki je bil nekoč preblizu in je zdaj predaleč. Vse to so vprašanja, na katera morajo bralci najti odgovore v svojem mikrokozmosu. Hemingwayjeva mikrozgodba odlično ponazarja, zakaj je vsaka beseda v mikrofikciji pomembna in kako bi že najmanjša sprememba ponudila drugačne možnosti interpretacije. Kaj, če bi na primer besedo nošeni zamenjali z uporabljeni? Nošeni vzpostavi stik z otrokovim telesom, z gibom, ki se ni zgodil. V sebi združuje pričakovanje in njegov razpad. Uporabljeni pa je bolj nevtralen, komercialen izraz in zato čustveno šibkejši. Kot smo videli, zgodba nima določenega časa in kraja, junaki niso eksplicitno omenjeni, zaplet in razplet pa sta le nakazana. Kljub temu zgodba iz nas prikliče vrsto čustev ter množico možnih scenarijev. Vas zanimajo mikrozgodbe? Več jih lahko najdete na spletni strani, ki jo vidite na zaslonu. Če ste tudi sami ustvarjalni, vas vabimo, da svoje mikrozgodbe delite z nami. V primeru, da vas to zanima, si lahko ogledate naš naslednji videoposnetek.